Lepo pozdravljeni, spoštovane gledalke in gledalci. Pogosto slišimo, da je sodobna vizualna umetnost nerazumljiva. Ali to drži? Ali takšna izjava sploh lahko drži? V kakšnem smislu drži? Ali je ob umetnosti smiselno govoriti o razumljivosti in nerazumljivosti? Morda gre za kaj drugega? Morda je lahko nerazumljivo nekaj v zvezi z umetnostjo, sodobno ali starejšo, ne pa umetnost sama. Morda ne razumete umetnostnih strokovnjakov. Včasih vam ti govorijo, da je nekaj izjemno in vredno razstavljanja in zbiranja. Vam pa se zdi, da gre za banalnosti. Kaj, če bi vam povedal, da obstaja metoda, ki na preprost način razloži domnevno težko razumljivo ali nerazumljivo vizualno umetnost sodobnosti? Gre za metodo, ki za svojo učinkovitost v smislu izpodbijanja, dopolnjevanja ali popravljanja številnih v zadnjih 60 letih privzetih idej in teorij o umetnosti, definicije umetnosti sploh ne potrebuje. Ker metoda za svojo učinkovitost ne potrebuje definicije umetnosti, lahko na tej točki privzamemo, da je vse lahko umetnost. To seveda ni definicija. Odpravimo se na pot. Metoda, ki bo pojasnila številne nerazumljive pojave v sodobni vizualni umetnosti, pritegne v diskusijo glasbo. Vzpostavljali bomo vzporednice. Z vzpostavljanjem vzporednic s pojavi v glasbi bodo postali številni pojavi z področja vizualne umetnosti povsem razumljivi, karkoli z izrazom razumljivi že mislimo. Postali bodo na poseben način osvetljeni, morda tako zelo, kot še nikoli do zdaj niso bili. Recimo torej, da je v grobem Rembrandtovo slikarstvo na pogled nekaj podobnega, kot je Beethovenova glasba za uho. V zelo ohlapnem smislu bomo takole vzporedno postavili tudi Velázqueza in Mozarta. Kar najbolj natančna vzporednica izvirnemu impresionističnemu slikarju Monetu je glasbeni impresionist Debussy. Katere glasbene vzporednice pa gredo k Andyju Warholu, Jeffu Koonsu, Damienu Hirstu in drugim? Preden odgovorimo na to in številna druga vprašanja, postavimo okvir, v katerem bomo na ta in podobna vprašanja odgovarjali. Kako torej vzpostavimo te vzporednice, da bodo imele trdnost in kredibilnost? Kaj potrebujemo, da bodo vzporednice zdržale? Na kratko, vzporednice med vizualno umetnostjo in glasbo morajo biti konceptualne in morfološke, da bi vse skupaj imelo smisel. Manj formalne povezave so vsekakor tudi dobrodošle. Tako je linija v slikarstvu kot melodija v glasbi. Oblika je kot akord. Barve v slikarstvu so kot barve v glasbi. Ton G1 zaigran na klavir je enake tonske višine kot ton G1 zaigran na violini, vendar je drugačne barve. Slikarstvo in kiparstvo se raztezata v prostoru, glasba se razteza v času. Torej je prostor v slikarstvu vzporeden času v glasbi. Volumen, prostornina v slikarstvu in kiparstvu je kot jakost zvoka v glasbi in tako naprej. Na tej točki je treba poudariti tole. Nekateri ljudje za trditve z področja teorije umetnosti zahtevajo dokaze matematične trdnosti in gotovosti. Številne teorije o umetnosti iz obdobja zadnjih desetletij stojijo prav na tej implicitni zahtevi po matematični trdnosti. Implicitni zahtevi teh teoretikov po matematični trdnosti dokazov sledi prav tako implicitno spoznanje teh istih teoretikov, da dokazov takšnega tipa ni. Ker dokazov takšnega tipa ni, v nadaljevanju ti teoretiki in te teorije spet implicitno sklenejo, da je umetnost povsem subjektivna, kar pomeni, da je vsaka in vsakršna trditev o umetnosti mogoča in veljavna.
Ampak umetnost ni in ne more biti povsem subjektivna. Ko govorimo o umetnosti, vendar govorimo o umetniških izdelkih, torej o objektih. Kot objekti imajo umetnine seveda objektivne lastnosti, kar seveda pomeni, da je mogoče o umetnosti reči tudi veliko objektivnega. Dokazov matematične trdnosti in gotovosti za trditve o umetnosti pa nasploh ne more biti, saj za umetnost ničesar bistvenega ne moremo dokazati na matematičen ali fizikalen način. Dokazi z področja teorije umetnosti so lahko samo epistemološki. Tako bomo na tej točki privzeli, da bodo vzporednice med vizualno umetnostjo in glasbo le bolj ali manj natančne. Privzeli pa bomo tudi to, da bodo sklepi, ki bodo iz tako vzpostavljenih vzporednic šli, relativno močno zavezujoči. Kot bomo videli v nadaljevanju, bodo za številne teorije sodobne umetnosti ti sklepi usodni, celo uničujoči. Opazen je časovni zamik. Skladatelji sledijo slikarjem in kiparjem s približno 20-letnim zamikom. Lahko je tudi večji ali manjši. Gre pri vsem skupaj za vplive enega področja na drugo in obratno? Tega seveda ni mogoče povsem izključiti, vendar se je potem treba vprašati tudi to, zakaj vedno samo skladatelji sledijo slikarjem in nikoli obratno. Zdi se namreč, da se to sledenje odvija samo v eni smeri. Zakaj ta zamik, ostaja torej neodgovorjeno vprašanje. Sam sem skoraj prepričan, da ne gre za vplive. Mislim si celo, da moramo odgovore o izvoru tega zamika iskati v območju metafizičnega. Ta zamik sicer opazujemo vsaj od renesanse naprej. Pokažimo pa za začetek na primer iz bližnje preteklosti. Monet je naslikal svojo prvo impresionistično sliko leta 1872. Debussy je napisal prvo delo impresionistične glasbe kakih 20 let pozneje. Poglejmo torej konceptualne in morfološke podobnosti med deli teh dveh umetnikov, da preverimo, ali vzporednica zdrži. Skoraj vse slikarstvo, ki je bilo ustvarjeno med letoma 1500 in 1872, je bilo tonsko po svojem bistvu. Slikari so uporabljali črno in belo, da so potemnili in posvetlili dominantne barve. Monet je prekinil s tem pravilom. Odstranil je belo in črno svoje palete in uporabljal po večini spektralne barve. Učinke mase, volumna in oddaljenosti je dosegal z uporabo hladnih in toplih barv. Podobno se je zgodilo v glasbi kakih 20 let kasneje. Skoraj vsa glasba pred Debussyjem je tonalna. Tonalnost je urejen sistem tonov, v katerem en ton, tonika, postane osrednja točka, nekakšno sidrišče ali referenca za preostale tone. Debussy je odpravil ta princip. Muzikolog Rudolf Reti leta 1958 v Debussyjevi glasbi sliši bleščeče pasaže in mreže figur, ki odvračajo od občasne izgube tonalnosti. Omenja pogosto uporabo vzporednih akordov. Ti v bistvu niso harmonije, ampak bolj akordne melodije, obogatena istozvočja, pravi. Reti omenja modulacije brez priprav, brez harmonskih mostov. V obeh primerih opazimo ugašanje tonalnosti tako v slikarstvu kot v glasbi. Tako smo prišli do konceptualnih in morfoloških podobnosti med deli Moneta in Debussyja. Seveda je tu še manj formalna povezava. Oba umetnika veljata za impresionistična, čeprav Debussy izraza impresionizem kot oznake za svojo glasbo ni maral. Ampak Monet in Debussy sta lahek in očiten primer. Teorija, ki je pred vami, pripelje do hudih zagat in zagato sproži že Picasso. V obstoječi literaturi, na primer v knjigi Drugo je hrup
Aleksa Rossa? Je slikar Picasso povezan s skladateljem Stravinskim? Ta dvojec je v literaturi kar nekako samoumeven in pogosto postavljen v nekakšen par, bila sta dobra prijatelja. Čeprav v tej isti literaturi praviloma ni jasno, kaj ta dva umetnika povezujejo v konceptualnem in morfološkem smislu. Gre za problem premajhne natančnosti. Za začetek, Picasso in Stravinski sta bila aktivna približno v istem času, torej umanjka tisti tipični časovni zamik, o katerem je bilo govora prej. Ampak precej bolj pomemben ugovor tej vzporednici, kot je implicirana v literaturi, tako ali tako izhaja iz formalne primerjave Picassovega slikarstva z glasbo Stravinskega. Govorimo o morfologiji Picassovega slikarstva in morfologiji glasbe Stravinskega. Kategoriji pa sta vezani na osnovne koncepte, ki poganjajo umetnost enega ali drugega umetnika. Picasso je svoje slikarstvo zasnoval na široko privzetem evropskem klasicizmu. Tega je strukturno močno razredčil, na to osnovo pa je dodal vse prisotne elemente afriške umetnosti. V njegovem delu vidimo močno stilizirane, pogosto deformirane figure. Včasih so te figure v ekspresivnem gibanju. Pogosto so brez modulacij, pogosto so brez tonskih prehodov, prav tako pa tudi brez portretnih značilnosti. Glasba Stravinskega po drugi strani ves čas ostaja znotraj evropskih glasbenih tradicij. Stravinski torej ne more biti Picassova vzporednica. Pravzaprav je bil skladatelj George Gershwin tisti, ki je v glasbi naredil tisto, kar je Picasso naredil v slikarstvu. Njegova glasba se stoji iz form, ki so poganjale evropsko klasiko, čeravno je njegova klasika strukturno močno razredčena. Na to osnovo je Gershwin dodal prvine džeza, se pravi afriških kultur. V njegovi glasbi slišimo preproste melodije, ki so kombinirane z relativno preprostimi harmonijami. Ta vzporednica ni pomembna zgolj sama po sebi. Pomembna je tudi zato, ker pokaže, da je v teoriji glasbe morda manj zmede kot v teoriji vizualne umetnosti. Picasso namreč velja za popolnega genija, nekakšnega umetniškega polboga. Gershwin velja za zelo cenjenega skladatelja, vendar ga nihče nima za genija. Moramo torej povzdigniti Gershwina ali Picassu nekoliko znižati položaj znotraj zgodovine umetnosti. Verjetno tole drugo, ampak gremo naprej. Ni dvoma, da je bil Picasso izjemno vpliven. Oglejmo si torej delo slikarja, ki je bil dolgo časa pod njegovim vplivom. Jackson Pollock se je dolgo časa mučil s Picassovim vplivom, prednji je znašel lasten slikarski slog – akcijsko slikarstvo. Akcijsko slikarstvo pomeni vrhunec ameriškega abstraktnega slikarstva. Pomembno je opozoriti, da govorimo o ameriškem abstraktnem slikarstvu. Sem spadajo imena kot so Willem de Kooning, Hans Hofmann, Franz Klein, Robert Motherwell, Lee Krasner in tako dalje. Evropski abstraktni ekspresionizem se imenuje informel in je drugačen od ameriške različice. Informel je praviloma manj gestualen, bolje umirjen pri izboru in načinu uporabe barv. Dela Antonija Tapiesa, Alberta Burija ali Emilija Vedove so primeri evropske različice abstraktnega ekspresionizma, se pravi informela. Ta slogovna razlika bi lahko kazala na divergenten izvor obeh dominantnih slogov abstraktnega slikarstva. Slika postane jasnejša, ko v debato pritegnemo glasbene vzporednice. Zvezo med Picassom in Gershwinom smo že vzpostavili.
Ali moramo iskati Pollockovo glasbeno vzporednico na področju džeza? Moramo torej iskati nekoga, ki je prišel po Gershwinu, podobno kot je Pollock prišel po Picassu? Skladatelj in saksofonist John Coltrane je bil v začetku pod močnim Gershwinovim vplivom. Kasneje je raztopil svojo glasbo v free jazz. Šlo je za popolno odpravo kakršnekoli trdne glasbene strukture. Je torej Coltrane najnatančnejša vzporednica Pollocku? Videti je že tako. In evropski informel? Tu ni nobenega džeza. Glasbene vzporednice gre iskati na področju serialne glasbe. Tudi muzikolog Gregor Pompe v svoji knjigi iz leta 2011 Postmodernizem in semantika glasbe opazi konceptualne in morfološke podobnosti med evropskim abstraktnim slikarstvom in serialno glasbo, ki je drugače kot džez evropski izum. Skladatelji serialne glasbe, ki jih tu lahko omenimo, so Olivier Messiaen, Pierre Boulez, Luigi Nono, Karl-Heinz Stockhausen. Muzikolog Alex Ross v knjigi Drugo je hrup zapiše, da je free jazz pravzaprav na uho zelo podoben serialni glasbi. Tudi ameriški abstraktni ekspresionizem je na pogled zelo podoben evropskemu informelu. Na koncu lahko sklenemo, da se free jazz od serialne glasbe razlikuje ravno toliko, kot se ameriški abstraktni ekspresionizem razlikuje od evropskega informela. Stvari postanejo še bolj kontroverzne, ko se pomaknemo naprej. Na splošno velja, da je pop art reakcija na abstraktni ekspresionizem. Je torej Andy Warhol reakcija na Jacksona Pollocka? Kralj pop arta, kot pogosto imenujejo Warhola, je reakcija na kralja jazz arta, kot bi lahko označili Pollocka? To drži, če spregledamo, da številni slikari še danes ustvarjajo dela v slogu abstraktnega ekspresionizma. In to dejstvo nas napelje k misli, da morda ne gre za reakcijo, ampak za dva ločena sloga, ki imata do neke mere ločen izvor. Ampak oglejmo si nekaj drugega. Kam se odpeljemo, če sprejmemo privzeto trditev, da je pop art reakcija na abstraktni ekspresionizem? Ugotovili smo, da je vzporednica za Jacksona Pollocka John Coltrane. Opazili smo konceptualne in morfološke podobnosti med deli teh dveh umetnikov, zaznali smo tisto tipično časovno luknjo, ki se pojavlja med slikarji in glasbeniki. Sprašujemo se torej, kateri glasbenik bi lahko bil najnatančnejša vzporednica Andyju Warholu? Warhol je sicer že v 50-ih letih delal kot ilustrator in oblikovalec, v 60-ih pa je razvil svoj značilni slog, svoj pop art. Če predpostavimo tisti značilni časovni zamik, bi morali Warholovo glasbeno vzporednico iskati v zgodnjih 80-ih. Oglejmo si manj formalne značilnosti, na primer naziv, ki so mu ga prilepili. Warhol je kralj pop arta. Oglejmo si njegovo osebnost. Ničesar ni imel za povedati, je nekoč izjavil znani umetnostni kritik Robert Hughes, ki je Warhola osebno poznal. Warhol je bil sramežljiv in umaknjen vase. Pop art je za vse, je nekoč izjavil. Oglejmo si njegovo umetnost. Ta je sestavljena iz preprostih oblik, praviloma čistih, nasičenih barv. Čez te preproste oblike so natisnjene figure, praviloma gre za popularne osebnosti Warholovega časa. Oblike in figure se pri Warholu ves čas ponavljajo, pogosto so razmnožene na isti površini. Prostor v njegovih podobah je močno skrčen, psihološke globine njegovi portretiranci nimajo. Kdo je torej kralj pop glasbe? Kdo je prišel v zgodnjih 80-ih, napisal nekaj najpopularnejših skladb vseh časov v podobnem smislu,
kot je Warhol ustvaril nekaj najpopularnejših podob vseh časov, le da kakih 20 let prej? Kateri glasbenik je bil sramežljiv, umaknjen vase, kateri glasbenik nikoli ni veliko govoril in tako naprej? Odgovor je vendar očiten. Michael Jackson. Vidimo torej, da se zagata in zmeda stopnjujeta. Poslušajmo glasbo Michaela Jacksona. Ta je sestavljena iz preprostih akordov in melodij, ki se v progresiji vežejo v preproste harmonije. Čez to je naložena preprosta vokalna linija. Motivi in fraze se v preprostih permutacijah ves čas ponavljajo. Njegove skladbe so kratke, tipično trajajo 3, 4, 5 minut. Spomnimo se Warholove izjave: pop art je za vse, tudi pop glasba je za vse. Jeff Koons pripada naslednji generaciji pop umetnikov. Prevzel in povzel je delo prejšnje in prejšnjih generacij pop umetnikov. Znan je po svojih napihnjenih figurah in likih iz otroške sobe. To je pop art za otroke in mladostnike. Kakih 20 let po tistem, ko je na prizorišče stopil Jeff Koons s svojim pop artom za otroke, je svoj prvi album izdala Britney Spears. Leta 1999 izdani Baby One More Time in leta 2000 izdani Oops, I Did It Again veljata za dva izmed najbolje prodajanih albumov vseh časov. Glasba Britney Spears je namenjena otrokom in najstnikom. Gre za do konca sploščen in poenostavljen, povsem banalen pop, ki povzema pop glasbo prejšnjih generacij. Konec 80-ih let se je na umetniškem prizorišču znašel Damien Hirst. Hirst se je pojavil v času, ko je iz umetniškega obrobja in iz podzemlja v ospredje že nekaj časa, nekaj desetletij, prodiral konceptualizem. Damien Hirst je prevzel in povzel pop art prejšnjih generacij in ta svoj pop art prevlekel in opremil z učinki, ki jih včasih sprožijo dela iz območja konceptualizma in umetniškega podzemlja nasploh. Rezultat so mrtev morski pes in druge mrtve živali v formaldehidu, pikčaste slike, slike, ki so jih ustvarjali s pomočjo vrtečih se diskov, prenapihnjen in predimenzioniran kič v slogu piratov s Karibov in podobno. Njegovo delo bi lahko povzeli z izrazom šok pop art. Leta 2008, se pravi kakih 20 let po nastopu Damiena Hirsta, se na glasbenem prizorišču pojavi Lady Gaga. Njen prvi album The Fame v eter pošlje dva velika hita, Poker Face in Just Dance. Njena glasba je v bistvu nekakšen šok pop, saj na prvo poslušanje v njej ničesar atraktivnega ni. Zdi se, da gre za nekakšno dizajnersko, robotsko glasbo, ki množice pritegne prav z odsotnostjo česarkoli privlačnega, kot da gre za estetiko grdega. V njeni glasbi slutimo vplive obrobja popularne glasbe, punk rocka, industrijskega rocka, starejših obrobnih oblik tehnopopa in podobnega. V videu za skladbo Just Dance jo vidimo jahati na napihnjenem morskem psu. No, morda gre za delfina. Naključje, gre za nekakšen nezaveden komentar na osrednje delo njene vzporednice iz sveta vizualne umetnosti. V skladbi z naslovom Applaus omenja Jeffa Koonsa.
Ta je v skladbi obravnavan kot njen drugi jaz, v katerega prehaja Lady Gaga in obratno. Kot vidimo iz teorije, ki je pred vami, se je ob svojem impliciranju vzporednice le malo zmotila. Lady Gaga je namreč glasbeno vzporedna Damienu Hirstu. Je torej še kje kdo, ki po tem, kar je bilo razloženo tule, še vedno ne razume Damiena Hirsta, Jeffa Koonsa ali Andyja Warhola in tako naprej? Je pa vsem tem še vedno mogoče ne razumeti teh in sorodnih pojavov iz sveta sodobne umetnosti? Jaz sem Boštjan Jurečič, to je bila oddaja o vzporednicah med vizualno umetnostjo in glasbo. Hvala za pozornost in nasvidenje.